Dobrodošli na kanalu Slovenija v objemu narave. Danes vas vabim, da se mi pridružite pri ogledu Martuljških slapov. To so eni najlepših slapov v Zgornji Savski dolini. Tako, pa kar pojdimo. Prihajamo v del, kjer sta dva umetno zgrajena slapiča. Prvi je tukaj. Martuljški slapovi sta dva izjemna gorska slapova pod goro Špik, ki veljata za naravni biser Triglavskega narodnega parka. Nahajata se nad naseljem Gozd Martuljek in ponujata čudovito pohodniško izkušnjo. Tako, prihajamo do drugega slapiča. Tu je polno takih malih možicev. Tukaj pa v ozadju vidimo mogočni Špik. Martuljkova soteska je divja in slikovita soteska, skozi katero teče potok Martuljek in ponuja enega najlepših dostopov do obeh martuljških slapov. Poglejte te mogočne stene. Tu pridemo do mostička, ki nas bo popeljal čez potok Martuljek. Voda takole curlja iz vsake stene. Tako pa se povzpnimo po stopnišču, ki nas bo pripeljalo na razglednik, od koder se vidi spodnji Martuljški slap. Še en razglednik na most in na pot, po kateri sem prišel. Z tega mostu tam na gor bomo pa lahko prvič pogledali zares, kako veličasten je ta spodnji Martuljški slap. No, tako, prihajamo na razglednik. No, poglejte se to lepoto. Danes je ogromen. Poglejte si to mogočno stvaritev narave. Pot, po kateri smo prišli, in pršenje vode od danes zares mogočnega slapu. Iz povsod teče voda. Še en pogled na te stene in vodo, ki curlja iz povsod. Voda je danes res v izobilju.
Še pogled na to pot, po kateri smo prišli iz te strani in na te skale, iz katerih teče voda. Milijon majhnih slapičev. No, sedaj grem pa še tukaj gor pogledat, če se da priti nad prvi slap. Tu bo pa konec, tu se ne da več naprej. Po natanko 3 km in 200 metrih pridemo do prvega prostora za počitek. Tukaj se bom pa malo oddahnil za par minut, preden nadaljujem proti zgornjemu slapu. Prihajamo do razcepa, tukaj bomo šli levo gor. Tukaj so tablice. In mi gremo levo gor, v tej poti na drugi slap. Ko se bomo pa vračali, se pa ostavimo še pri Ingotu. Tu se nam z desne priključi še ena pot, po kateri gremo lahko, če gremo na začetku poti v desno, ampak tako zaobidemo prvi slap. Sedaj sledi nekaj take bolj položne poti, predno se spet začnemo dvigovati. Prav pride, da se človek malo spočije. Prihajamo do manjšega razcepa. Evo lisica. To pa ne vidiš vsak dan. Kje smo ostali? Ja, pri razcepu. Lisička je zmotila. Tu gremo po spodnji poti, sledimo markacijam za drugi slap. Piše, da je 45 minut. Pa gremo kar proti njemu. Me pa zanima, kam je šla tale mala zvitorepka, da jo posnamem. Še en pogled na tole rečno strugo med obema slapovoma. Takole to zgleda. In pogled na karavanke. Prihajamo spet do enega manjšega razcepa. Drugi slap, 40 minut. Bivak za akom 1 ura. Prihajamo do enega manjšega potočka. Danes ima kar vodo, to je odlična novica, saj bo slap tudi zgornji precej velik. Tu bomo pa tale potoček prešili po telih deblih. Takole, gremo čez. To je to. Takole pa še en pogled proti Špiku. Res je mogočna gora. Danes sem se odločil, da bom šel delček poti malo drugače. Ne po tisti uradni poti, ampak po tej, zadaj, ki pelje ob potoku. Potem bom šel pa tamle gor, desno, v tole strmino, prečil gozd in čez en čas prišel nazaj na tisto uradno pot. Na tem mestu smo rečno strugo spet prečili in prišli na tole potko in bomo šli sedaj tukaj gor. Še pogled navzdol na to pot in tukaj se nadaljuje gor. Tukaj čez sem prišel in sedaj sem na eni taki malo boljši poti. Tamle gor se pa že vidi markacija. Kot vidite tukaj gor, malo više, še zmeraj vse leži po tleh. Precej podrtega drevja je, tukaj so že nekaj prerezali, ampak tam gor naprej spet vidim debla po tleh. Evo, nova markacija, tako vemo, da smo na pravi poti. Tukaj pa prihajamo v enega izmed bolj strmih delov, če ne najbolj strmega na tej poti. No, tole pa povsem novo jeklenica, te na zadnje ni bilo. Kakšen zanimiv balvan. Evo, še en delček z novo jeklenico, odlično so to naredili. Super. Prihajamo do novega razpotja. Tukaj je tabla za ak, 30 minut. To vas peljem enkrat drugič. Danes gremo pa levo, tukaj gor, drugi slap vrtulški pogled. No, tukaj se pot malo položi,
Saj je bil že čas, ker imamo v nogah že 560 višincev. Tako da tale počitek pride kar prav. No, pridemo do enega spet oviratlona, spet podrto drevje. No, tukaj pa že slišimo slap. Kako se je lepo ujela tale skala za tole drevo. Poglejte to. Kaj mislite, kdo je bil tu prej? Drevo ali skala? Jaz bi rekel, da je bilo prej tu drevo kot pa skala. Saj se vidi, kako je odlomilo tukaj vejo. Nisem pa povsem prepričan. Če kdo ve, naj kar napiše spodaj v komentar. Sedaj smo pa res že zelo blizu. Le še nekaj 100 metrov nas loči, da bomo zagledali zgornji Martuljški slap, ki bo danes verjetno res ogromen, saj je par dni zapored deževalo. Tu nas pot pelje prav pod temi stenami. Lepo izgleda tole. Še čisto malo, pa smo tam. Po 5 km in 900 metrih smo na tem delu, kjer se bomo spustili proti slapu. Evo, čez en tak mostiček bomo šli in močno bočanje vode. Tukaj bo spet malo plezarije, zato bom zaenkrat kamero kar pospravil. Tu bomo pa prvič uzrli njegovo veličanstvo, zgornji Martuljški slap. Le še čisto malo. No, poglejte ga. Zgornji Martuljški slap. In tole je zavarovana pot do slapu. Takole, pogledajte na vzgor, skozi tole užino, bo treba preplezati ter pogled na vzdolj. Še en pogled na ta plezalni del. Se da, ni zahtevno preveč. Fajn pa je, če imate varovala, pa čelado. Še en pogled od tukaj. Ter še pogled na to mogočno steno, pod katero stojim. Ogromna je. Tukaj nas čaka še en košček ene plezarije. Takole. Evo, pa smo pri njem. Poglejte si to lepoto. Še en pogled na to mogočno steno
iz katere buči zgornji martuljski slad, ki je danes res fantastičen. Sedemdeset metrov čiste lepote. No, za konec pa pojdimo pogledati še do Ingotove brunarice, če je kaj dobrega za pojest. Prihajamo do brunarice pri Ingotu. Ja, kaže, da bomo kar lačen. Danes je zaprta. Za zaključek današnjega dne pa še ena čisto kratka analiza. Prehodil sem 12 km po 800 metrov, naredil sem 695 višinskih metrov, zato sem pa potreboval 3 ure po 58 minut. V ta čas je vključen snemanje, slikanje, pač raziskovanje enega dela tam nad Prvim slapom, ko sem mislil, da bom lahko zraven prišel, pa ga posnel od vrha. Pa ni šlo, ker nisem mogel dosti blizu priti, zato je malo več kilometrov, pa tudi časa je bilo potrebnega več. Tisto je vzelo dobrih 40 minut. Če vam je bil današnji video všeč, ga lajkajte. Za še več podobnih vsebin pa se naročite na kanal Slovenija objema narave.